Dobrodošli na našem portalu in hvala, ker uporabljate naše storitve. Prosimo, glejte v kamero ter odgovarjajte na zastavljena vprašanja. Vaše ime in vaša starost. Vesna, v starosti pa ni vljudno spraševati. Kaj je razlog, da ste se prijavili na naš spletni portal? Kaj pa vem, mogoče želja, da se nekaj premakne. Povejte nekaj stavkov o sebi, o svojem življenju in kaj si želite, da bi odnesli od te izkušnje. Ja, kaj pa vem, kaj ne rečem. Recimo, bojim se praznikov. Še posebej tistih, ki se vežejo na vikend in je pol več dni frej. Vikende sem si organizirala tako, da hitro minejo, bojim pa se praznikov. Večina se jih veseli, prosti so in lahko kaj počnejo po svoje, se družijo s svojimi. Vsako soboto grem ven, da bi srečala ljubezen svojega življenja. Pol nedela hitreje mine. Z mačkom in slabo vestioče, ko ga res srečam. Ven grem z mlajšimi prijateljicami, no, bolj znankami kot kaj druzga. Moje sovrstnice in prave prijateljice ne hodijo več ven. Se ni važno, kaj se pogovarjamo. Pravijo, da sem atraktivna. No, mogoče nisem lih lepa. Se pa znam zrihtati. In imam persono. In imam postavo. Sladkarije jem samo ob nedeljah in praznikih. Imam dobro službo, stanovanje, avto, izpit so mi sicer vzel. Ženska ne bi smela piti, se ne spodob mi je, rekel tis policaj. Kaj pa naj sem mu rekla? Za otroke poskrbte, vi pa za lopove, kreten. In sem že hkrati pihala, iskala opremo in podpisovala kazen. Najbrž sem se mu pol le malo zasmilila. Pred mi je vrnil dokumente, mi je rekel, poročite se, pa v te v sobotah doma. Ne moram, sem bila odkrita. Zakaj pa ne? Ne verjamem več. Žalosten me je pogledal, jaz tudi ne, pa sem poročen, je rekel, sedel v avto in se odpeljal. Gledala sem za njim, stala sem tam in razmišljala, kaj bom pojutršnjem. V ponedeljek, ki je praznik in še prvi november, dan mrtvih. Moj praznik, ja. Čist moj dan mrtvih. Vsi grejo na grobove, sam jaz ne. Čeprav imam tudi jaz koga tam. Jaz si prižgem svečko doma v srcu. To je moje pokopališče. Tukaj jih imam največ pokopanih. Različni so. Ene sem ljubila manj, druge bolj. Pa se sem vesela punca. No, kolikor zmorem. Organiziram si življenje tako, da mi je fajn. Imam svoje nadaljevanke, svoj nakupovalni center in nekaj svojih ljudi. V tem trenutku celo dve najboljši prijateljici, čeprav ne hodimo skupaj ven. Eno iz otroštva in eno iz psihiatrije. Imela sem celo moškega, ki je mogoče res bil kdaj čist moj. A je res lahko kdaj kdo čist tvoj? Vite, tega več ne verjamem, da si ti čist od nekoga in nekdo čist od tebe. Da sta dva sklenjena in zaklenjena v nekaj tacka. Rada bi bila sklenjena. Rada sem sklenjena. Zato živim. In rada živim. No, rada bi ljubezen me dela boljšo in lepšo. Ljubezen me dela, ljubezen me naredi, zmeraj znova. Ljubezen je najboljši gradbeni material. A bo kdaj kdo moj? A je lahko sploh kdo od koga? A sva dva lahko samo najna? Rada bi bila najna. Rada bi bila naša, še od njih, svojih otrok, če bi jih kdaj imela.
Zdaj sem pač samo svoja. Kaj ti nič ne robi, ampak. Kaj, ko sem jaz lahko edin tako prav svoja, kadar sem tvoja. Najna, naša, njihova. Joj, kakšna kolobocija. Včasih se vprašam, kakšen smisel ima vse to skupaj. Ko si srečen, mineva čas hitreje. A ni to en paradoks? Smeraj moraš plačati. Zadnjič sem brala o elektriki. Ne o elektriki kot poganjajoči sili iz našega vsakdanjega življenja, ampak v tem slutenem, nevidnem prasketanju atomov, mehnih delcev, ki obstajajo v celotnem vesolju, vsem, kar nas obdaja, nas osvetljuje, povezuje in nam lajša življenje. Mogoče je ljubezen neke vrste elektrika in se jo bomo enkrat naučili uporabljati tako, kot je prav. Mogoče bomo izumeli kakšne naprave, ki bojo to nevidno prasketanje v nas znale pretvoriti v srečo. Mogoče smo že. Mogoče smo mi takšne naprave. Naša srca so vtičence. Elektrika premika stvari. Rada bi, da me nekaj premakne. Ne me premakne. Hvala lepa. Vaša prijava je bila poslana. Želimo vam vso srečo, za ljubezen pa poskrbimo mi.